župan Nejc Smole, spoštovane članice in članici občinskega sveta, sodelavci občinske uprave, direktorji javnih zavodov, predsedniki krajevnih skupnosti in vaških skupnosti, predstavniki društev, podjetniki, občanke in občani, spoštovani gostje in ostali prisotni. 26. decembra 1990 so bili razglašeni rezultati plebiscita, ki je potekal 3 dni prej, torej 23. decembra. Na plebiscitu je na vprašanje, ali naj Slovenija postane samostojna in neodvisna država, pritrdilno odgovorilo kar 95% volivcev, kar je predstavljalo 88,5% vseh volilnih udeležencev. S tem dogodkom se je začel proces osamosvajanja Slovenije. Vse do decembra 2005 je bil tako 26. december dan samostojnosti. Tega leta pa smo ga dopolnili z enotnostjo, saj naj bi na ta dan Slovenci pokazali največjo mero enotnosti v svoji zgodovini. Enotna odločitev o samostojnosti države Slovenije je bila pred 25 leti izraz popolnega zaupanja in prepričanja v skupni cilj. Takratni odziv sodržavljanov je bil glas za sodobno, moderno, pravično državo, kjer bo v ospredju demokracija, spoštovanje pravne države in občečloveških vrednot. Samo državljani, povezani v močno skupnost, lahko skupaj soustvarjajo prihodnost. Samo državljani, ki izkazujejo veliko mero solidarnosti in skrb za soljudi, so zagotovilo, da bo v državi vladala blaginja. Slovenija je in bo domovina vseh Slovenk in Slovencev, ki jo imamo radi, ne glede na rasno, versko ali politično pripadnost. Gre preprosto za ljubezen do domovine, ki jo vsak izkazuje na svoj način. Svoj nacionalni ponos izražamo tudi, kadar znamo biti in smo ponosni ob velikih uspehih naših športnikov. Kadar zmoremo biti in smo veseli, ko v medijih beremo o uspehu naših znanstvenikov, strokovnjakov in podjetnikov z različnih področij. Republika Slovenija je pravna in socialna država, tako je zapisano v deklaraciji o neodvisnosti iz leta 1991. Pa je res? Mlade pogosto vzgajamo v duhu delo je vrednota, kar znaš, to veljaš, pošteno delo, pošteno plačilo. Plačilo, ki naj bi človeku omogočilo dostojno življenje. Pa mu ga res? Delavec, ki z nizko plačo za redno 8-urno delo ne zmore preživeti svoje družine? Upokojenec, ki z nizko pokojnino ob 40-letnem minulem delu živijo v pomoči drugih ali lastni iznajdljivosti? Država in njene inštitucije pa se ob vsem vedejo, kot da to njih ne zadeva, ter ščitijo ozke skupine posameznikov, pogoltne in nadute ljudi brez vesti. Čas je, da postanemo aktivni, dragi sodržavljani in sodržavljanke. Spoštovanje pravne države, kar ni prepovedano, je dovoljeno, pa čeprav vem, da ni prav, je pa dobro zame. Mar vam zveni znano? V času, ko so trgovine založene z vsemogočimi izdelki, za njimi pa se skriva nizkocenovna delovna sila revnega sveta, mi pa brezglavo nakupujemo tudi tisto, česar mogoče ne potrebujemo. In čez čas oddamo, pa čeprav vemo, da kapital seli proizvodno v dežele, kjer jim je malo mar spoštovanje dela. Država smo mi vsi, jaz in vi, zato si moramo nastaviti ogledalo. Kaj sem storila, kaj si storil za dobro te države in za dobro te skupnosti? Saj rad imeti pomeni dajanje, brezpogojno in ne pričakovati kaj v zameno. Rad imeti pomeni delati in deliti dobro, zate, zame in za vse nas. Doprinesti svoje znanje, izkušnje, pozitivno naravnanost k napredku države in lokalne skupnosti, to naj bo vodilo vsakemu posebej. Slišati drug drugega,
upoštevati različnost mnenj in spoštovati demokratično sprejete odločitve. To je v dobrobit države. Zato verjamem v so ljudi, v njihovo energijo in dobro voljo, vse poštene, delavne in ustvarjalne Slovence in Slovenke, vse znanstvenike, gospodarstvenike, športnike, kulturnike in umetnike. Vse nas, da lahko s skupnimi močmi izboljšamo Slovenijo in lokalno skupnost. S strpnim pogovorom, argumentiranim dialogom in predvsem spoštovanjem drugačnosti. Ravno spoštovanje drug drugega, vladavine prava in svojega naroda in države je ključ do boljših odnosov, ki lahko doprinesejo k blaginji celotnega naroda. Kajti prihodnost pripada tistim, ki jo z ustvarjalnostjo gradijo, tistim, ki znajo in vedo, kaj hočejo, predvsem pa tistim, ki verjamejo v to, kar delajo. Mirno preživete božične praznike, ponosno praznovanje dneva samostojnosti in enotnosti ter zdravja in strpnosti, predvsem pa uspešnega sodelovanja v letu 2016 vam želim. Hvala lepa. Nekaj je v zraku, lepega, nežnega, mimobežnega. Nekaj je v zraku. Čuti se, sluti, kot dih in drget, kot šum in šepet v slednji minuti. Nekaj je v zraku, kot vonj svetlic, kot lučke kresnic svetlečih po mraku. Nekaj je v zraku, kar odseva v očeh, kar odmeva v ljudeh na vsakem koraku. Je to pesem, skrivnostni navdih? Ali ljubezen, njen dih in vdih? O srečni, bogati deželi smo sanjali, ki nismo le njeni sanjači, temveč tudi srčni orači, kopači njenih bogatih globin. Bogatih globin. Zato smo tudi verjeli v sanje, verjeli v srečo, ki osrečuje, verjeli v bogatstvo, ki bogati. O srečni, bogati deželi smo sanjali, o domu resnice, pravice, časti. Cvetele so sanje. Cvetele so sanje. S cvetenjem pomladi. Cvetele in odcvetele v poletje. In zrelih semen podlegle sovražni, uničujoči toči. A zlomljene in poteptane niso povsem pokopane. Le podorane s plugom ljubezni, predane v čudežno varstvo zemlje in njeni oživljajoči moči. Pod snegom pomlad ne ve za sovražnosti zime, a zanje vedo drevesa, kot tare sibirski mraz in lomijo silni viharji. Le najbolj upornim, trdno ukoreninjenim, bo dano ponovno s počito zemljo pomladno cveteti. Mladno cveteti. Ko smo gradili, smo se radostili slednjega dne. In slednjega dne skupaj valili usodne skale in jih razbijali in jih ugradili v temelje hiše. Potem se razšli, se porazgubili. A mnogi, premnogi se preselili v bogata nadstropja novega doma. Le redki ostali kot zvesti čuvari temeljev hiše v njenih kleteh. Poteptano žito gnije. Mora kmet ga podorati, zrelim klasjem pokopati svoje jare iluzije.
a ne tudi jarih sanj, kim neizsanjanim, oskrunjenim in ranjenim daje moč prerojevan čudodelna ranocelna mati zemlja. V kaj se spreminja naš raj? Raj bogatstva in bogatinov, raj lepote in plenilcev lepote. V kaj se spreminja raj naših dni, ko obvladuje ljudi pohlep in brezsrčno kovanje profitov, ko je vsak dan več cest in poti, ki ne služijo več zbliževanju, nesrečevanju, samo mešetarjenju in trgovanju. V kaj se spreminja naš raj? V kaj se spreminja naš raj? A res iz nebes v peklenski kraj strupov, hrupov, obupov? Zemlja kranjska, ljuba mati, kdaj bo tihnil najin jok? Ali kdaj videla bova ostati, bratov jaz, ti čast otrok? Glej, kak sreča ljubi tebe, ti drži odprt svoj rok. Kranjc, ozri se okrog sebe, nje dari štaj krok in krok. Skrite štaj gora zaklade, smeri polje ti ravnin. Paž bogatih zelenjadi štaj domove ti dolin. In po cestah štaj vozove, štaj po trgih si drhal, štaj čolnove, ki jih nosi Save in Ljubljance val. Štaj si čvrste naše junake, mladih deklic svet poglej. Uma bistrega rojake z mano štaj in opovej, kaj dečast očetov glasa nima v pesmih starih dnov? Kaj da v zgodbah z danga časa brati slaveni sinov? V 7 gričih je prebival volk in jastreb tenkovit, ko je že na Portu blival več kot 100 let Emone zid. Kaj da tujc ne ve od mesta, ko da tu megleje dom, kot da skozen vozi cesta tja, ker val morja se lom. Kaj da še zakriva našo zemljo temna noč? Kaj da slave ljubezniva zarja krancem ne napoč? Itaka ni bila velika. Žita, konj, ljudi. Majhna, trda in gorata, vendar davno že slovi, ker jo ljubil je do smrti, vsaki sin ostal je zvest. Mimo Itake vse črti Odisej, kar vidi mest. Kranjc, ti le dobička išeš, bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. Kar ni tuje, zaničuješ. Starih šeg se zgublja sled. Pevcev svojih ne spoštuješ, za dežele čast si let. Tiho pesem, bolečine ne razglašaj naših ran. Če nečast te naša gine, domu, Kranjc moj, zvest postan. Ta zastava je vihrala skozi vihre in temine. Zavihrala svojim ljudstvom v zlato jutro zgodovine. Zdaj, zanosno in ponosno srečnim vetrom plapola v čast svobodne domovine. V barvi čistosti duha, v barvi modre pameti, v barvi norega srca, sanjajoča mir in bratstvo z vsemi narodi sveta.